Trenutki, kot je ta, se zdi, da na življenje in svet postavljata pred preizkušnjo. V času samoizolacije tako vabimo MEPjevce, da znotraj zdravstvenih smernic še vedno nadaljujemo z našim prizadevanjem in ostanemo del lokalne skupnosti. Da nadaljujemo z opravljanjem priznanja, če tudi na malce drugačen način, da nudimo podporo tistim, ki jo potrebujejo, in pa da ostanemo sočutni, povezani in zdravi. Tudi v času izolacije za prostovoljno delo nudim učno pomoč na daljavo. Tukaj imamo 10, deljeno s 5. In zdaj bova mi ta 10 bombonov tukaj pri kraj razdelila med 5 ljudmi. Martina, vidiš? Vašim sosedom pa lahko polepšate dan z igranjem na balkonu. Sem ena od voditeljic na letovanju počitnic Bisero. Sedaj, ko smo doma, prostovoljno delo prilagodim trenutnim razmeram. Skupaj s sovoditelji imamo online sestanke in pripravljamo video vsebine za animatorje preko spleta. V našem bloku je v pritličju seznam, kamor se lahko starejši pišejo svoje potrebe, zraven pa se lahko pišemo ostali in jim s tem pomagamo priskrbeti potrebne reči. Takšen seznam lahko v svojem bloku oblikuje prav vsak. Zdaj je čas, da vsi udeleženci mednarodnega priznanja pokažemo, da veline MEPjevca niso del programa, ampak del posameznika. Ker MEPI je več kot program. MEPI je način življenja. Na tem mestu mlade vabimo, da tudi vi prispevate k dobrobiti lokalne skupnosti. Veseli bomo vseh vaših prispevkov, ki jih lahko delite z nami s pripisom hashtag MEPI prostovoljno.